Murskem dnevniku. Izbor za Radenski špricar 2015. Otvoritev hišnega sejma Niros. Dejan Zavec, svetovni prvak. Lendavčanom pomurski derbi. Vreme, jutri možne krajevne padavine. Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Minulo soboto je v Radencih potekal že četrti izbor za Radenski špricar 2015. Za ta laskavi naslov se je potegovalo kar 12 pridelovalcev vin, predvsem iz območja Radgonsko-Kapelskih goric, ki sodijo vinsko deželo Podravje. 12 pridelovalcev je na ocenjevanje dalo vzorce vina, ki so ga mešali z domačo mineralno vodo Radenska tri srca. Špricarje je ocenjevala 5-članska strokovna komisija. Kakšen pa mora biti dober špricar, nam je povedal predsednik komisije ter predstavnik sommelierjev Slovenije in profesor strežbe v Srednji šoli za gostinstvo in turizem Peter Pertoci. Pri špricarju je bistvo to, da ocenjujemo njegovo svežino, njegovo bistrost, da nas dejansko odžeja. Torej, vemo to zgodbo okrog špricarja, v tem koncu se je vedno pilo dobro vino, ampak vino je bilo premočno, zato so ga kmetje že odnekdaj rečili z vodo, ampak tu na tem območju je ogromno teh vrelcev mineralne vode in so spoznali, da ravno ta mineralna voda daje temu še posebej svežino in tako je nastal ta špricar. No, danes ocenjujemo špricar pač po teh kriterijih, da naj bi bilo v vino torej ta prijetna kislina, ne prevelik preostanek sladkorja in da vino ni preveč aromatično. Gre torej za mešana vina. V glavnem so to vina, kjer je neka osnova laški, tudi šipon in pa nekatere neke druge sorte. Ocenjevanje špricarja poteka po točno določenih postopkih. Ja, glejte, razmerje je 1:1, se pravi, najprej se v kozarec nalije deci vina, potem se dopolni z mineralno vodo Radenska. Torej, gledamo njegovo bistrost, barvo, da barva ni premočna in pa seveda tudi to sproščanje teh mehurčkov, to moziranje tega CO2, ki ga najdemo v mineralni vodi. Sledi se vero vojn, da je dober vinski, zdrav vinski vojn, ne preveč aromatičen, torej to, ko sem prej povedal, da ni preveč teh aromatičnih sort, kot so sovinjon, muškati in podobno, in pa potem seveda celoten vtis, ta okus, ta svežina tega špricarja. V sodelovanju s Srednjo šolo za gostinstvo in turizem Radenci, ter Radensko, je izbor za najradenski špricar organiziral Zavod za turizem in šport Radenci. Tako, Zavod za turizem in šport Radenci v sodelovanju z Srednjo šolo za gostinstvo in turizem prireja danes četrti izbor za najboljši radenski špricar za leto 2015. Do tega trenutka je bilo oddanih 12 vzorcev lokalnih vinogradnikov iz Radgonsko-Kapelskih goric. Seveda nad samim izborom pa bo bedela strokovna komisija. V letošnjem letu strokovno komisijo sestavljajo vinska kraljica, Peter Pertoci, predstavnica iz Radenske, gospa Elizabeta Horvat, podžupan Kavčič Aleš in seveda mi kot organizatorji, kar pa ne pomeni, da vzorcev ne bodo mogli poskusiti tudi obiskovalci. Organizatorji so poleg ponudbe brezplačnih špricarjev ter domačih dobrot, spominkov in drugih ponudb vaške tržnice poskrbeli tudi za kulturni program. Ko smo se odločili, da v sklopu tradicionalne vaške tržnice, ki jo Zavod za turizem in šport Radenci organizira vsako drugo soboto v mesecu, pač izvedemo in priredimo tudi tale izbor za naj špricer. Strokovna komisija je odločila, da najboljši špricer prihaja iz kmetije Klobasa iz Okoslavcev s poprečno ceno 4,18. Drugo mesto je zasedal Ivan Korošec iz Rožičkega vrha z oceno 4,14, tretje mesto pa je pripadlo Vinam Bratuša iz Anželjskega vrha z oceno 4,12. Vsi ostali so dobili priznanje za sodelovanje in sicer Vinarstvo Kolmanič Rožički vrh, Radgonske gorice DD Gornje Radgona, Dragotin Lepuša Radenci, Vina Vočanec Spodnji Kocjan, Nada Iljaš Radenci, Vinogradištvo Lukovnjak Kapelskih vrh, Anton Žitek Radenci, Marija in Marjan Mir Police ter Andrej Zemlič Šratovci. Hišni sejem kovinarstva Niros je letos potekal že četrto leto. Obiskovalci so si lahko tako minuli vikend na sejmu ogledali izdelke z področja gradnje in obnove. Na 3-dnevnem hišnem sejmu kovinarstva Niros se je predstavilo preko 30 razstavljavcev z področja gradnje in obnove, so bile pa na sejmu tudi stojnice s kulinariko in domačimi izdelki, ki jih je bilo prav tako okrog 30. Sejem je iz leta v leto večji. Ja, mislim, da dober glas siže v 9 vas in
Tako se je tudi slišalo, ko smo naredili sejem Niros in skratka, razstavljalci so pač hoteli sodelovati, naredili smo eno skupno zgodbo, naredili smo eno skupno predstavitev na domače in pa seveda tudi na tujem trgu in dejansko vsi skupaj smo lahko močnejši, bolj prodorni na našem pomurskem oziroma prekmurskem območju in pa seveda tudi v sosednji Avstriji. Hišni sejem kovinarstva Niros poteka tudi s pomočjo območne obrtno-podjetniške zbornice Murska Sobota, ki vidi pomen sejma v tem, da pač redki ljudje so sposobni, gospod Tišle, pa tudi naša območna obrtna zbornica, pa tudi župan občine Sankova, da vemo združiti ljudi, ne glede na konkurenco, da se konkurenti med sabo tu prekažejo in med sabo se postavijo, kdo je boljši, kdo je kvalitetnejši in prebavijo toliko ljudi. In če tako vzamemo, jaz računam, da bo letos pred čez 10.000 obiskovalcev na tem goričkem sejmu Nirosovem, na tem malem dvorišču, je to ne uspeh, to je ne fantazija. To je kvaliteta ljudi, prijaznosti, znanja in poguma. Hišni oziroma družinski sejem, ki je eden izmed bolj prepoznavnih dogodkov v tem okolju, je velikega pomena tudi za občino Cankova. Podbuda je tudi odgovornost, da želimo, da bodo vsi obiskovalci v občini Cankova dobrodošli, da bomo z njimi prijazni, da bodo vsi razstavljalci tukaj tudi uspešni čim več pridobili ponud za sklepanje poslov, za prodajanje svojih produktov, da bodo imeli več delovnih mest, da bodo imeli boljši poslovni rezultat in da se bodo tudi naslednje leto vrnili. Dejan Zavec je minulo soboto v dvorani Tabor na dvoboju supervelterske kategorije po verziji WBF soglasno sodniško odločitvijo premakal Sašo Žengvana in se veselil naslova svetovnega prvaka. Slovenski bokser Dejan Zavec je v razprodani mariborski dvorani Tabor pred 4500 gledalci osvojil naslov supervelterskega prvaka po verziji WBF. Tučem v kategoriji do 69,85 kg po 12 rundah po točko premagal Belgica armenskega rodu Saša Žengvana. Včeraj pa je novega svetovnega bokserskega prvaka v domačem Gaberniku pričakal veličasten sprejem. Bom rekel, da ravno kar sem doživel en taki knockdown. Seveda sem pričakoval, da se zbere nekaj ljudi tukaj, ampak na množico oziroma glede na to, kar vidim, pravzaprav bom rekel, da res je, hvala Bogu, da šport združuje. Slovenski bokser je zakrvavel že v prvi rundi, ko ga je tekmec udaril z glavo. Ja, jaz sem vredo. Jaz bom rekel seveda, pač nekaj časa smo potrebovali, da smo protokol obdelali. Z veseljem lahko rečem, da nič ni večjega. Mogoče malo biceps oziroma čez čas, jutri bomo videli, kaj pravzaprav je. Jaz bom rekel, da nič primerjaj s tem, kar me čaka tukaj. Ob gledanju borbe Dejana Zavca so trepetali tudi gledalci dvorani in pred malimi ekrani. Sam pa je borbo doživljal po svoje. Seveda, takoj v prvi rundi se je že zgodila drama, osebnost. Ampak potem smo nekako, bom rekel, z timom, ki me zelo uspešno pomirjal oziroma profesionalno delal svoje delo, smo nekako nadaljevali v tistem malo prilagodili taktiko in s tem seveda tudi, bom rekel, ostali stabilni in fokusirani, da je danes lahko tudi to, kar je. Večini evropskih držav bo ta teden potekal nadzor hitrosti voznikov. V četrtek pa bodo policisti izvedli še maraton nadzora hitrosti, pri katerem bodo prvič sodelovali tudi slovenski policisti. Tako bo okoli 250 policistov nadzor prometa opravljalo na 700 nadzornih točkah. Policisti bodo v četrtek nadzor nad prehitrimi vozniki vključili vse razpoložljive kadrovske in tehnične vire. Nadzorne točke so določili na podlagi analiz stanja prometne varnosti ali pa so jih predlagali občani preko aplikacije Predlagaj prometno kontrolo. Kot so zapisali na policiji, želijo s takšnimi aktivnostmi okrepiti zavedanje udeležencev v prometu, da je neprilagojena hitrost lahko velika grožnja za nastanek najhujših prometnih nesreč. Nekatere evropske države so to vrstne maratone že izvajale na nacionalni ravni. Po podatkih nemške policije, v dneh, ko potekajo to vrstni nadzori, policisti ugotavljajo zelo malo prekoračitev hitrosti, kar je tudi glavni namen akcije.
Takrat hitrost prekorači okrog 3,5% voznikov, medtem ko v izvajanju rednih kontrol ugotavlja okrog 8% prekoračitev. Prometna varnost je sicer v letošnjem letu nekoliko slabša kot v enakem obdobju preteklega leta. Po podatkih policije je namreč do nedelje umrlo 23 oseb, lani v enakem obdobju pa 20. V letu 2013 je v enakem obdobju umrlo 25 oseb. Prav neprilagojena hitrost pa je še vedno izstopajoč vzrok prometnih nesreč z najhujšimi posledicami, piše sporočilo za javnost. Policisti ob tem pozivajo vse udeležence v prometu, naj ravnajo preudarno in odgovorno, ter tako poskrbijo za lastno varnost in varnost drugih udeležencev cestnega prometa. Včeraj v soboški Fazaneriji pred 500 gledalci potekal dvoboj dveh naslednikov nekdanjih prvoligašev. Zmago so se veselili Lendavčani, prav tako kot Veržejčani in nogometašice Tele in Pomurja Beltinci. Beltinčanke drvijo k novemu naslovu državnih prvakinj. V Ajdovščini so napolnile mrežo domačink in z nič proti 24 slavile drugo največje zmago v tej sezoni. S po sedmimi zadetki sta bili najuspešnejši Tjaša Tibaut in Monika Conjar. V 20. krogu druge slovenske nogometne lige so uspeli nogometaši Farmteha iz Veržeja premagati Kranjski Triglav. Že v 6. minuti so izkoristili napako gostov in preko Vaša povedli. Gosti so v nadaljevanju tekme imeli več žoge v posesti, kar se jim je obrestovalo na začetku drugega polčasa, ko je izid izenačil Poplatnik. Tik pred koncem tekme je za veselje v domačem moštvu poskrbel Vinković, ki je svojim sedmim zadetkom sezoni prinesel nove 3 točke. V 17. krogu 3. lige Vzhod sta se ekipi Črenšovec in Čarde razšli brez zmagovalca. 80 gledalcev je prvi gol videlo v 13. minuti, ko so domači prišli vodstvo po zadetku Hozjana. Pred koncem srečanja pa je gostom iz Martjanec uspelo rezultat izenačiti, za kar je poskrbel Korpič. V Ljutomeru so domači že v 2. minuti ostali brez izključenega Rakovca, ki je prijel rdeči karton, a se domačini niso predali in so kljub igralcu manj slavili zmago nad drugo ekipo na lestvici. Za prleke so zadeli Jelen, Panič ter Kotnik. Častni zadetek za goste je dosegel Buček Huber. V Sredici visoka zmaga Beltincev. Za goste so bili uspešni Maroša in Tkalec v prvem polčasu ter Vogrinec v drugem polčasu. Kuzmi so domačini zmago nad Bakovci skočili na drugo mesto. Domačo zmago je priboril Karnet z 2 zadetkoma. Pred približno 400 gledalci na Bistrici so brez večjih težav slavili Odranci. Slednji so že v prvem polčasu pokazali, zakaj so vodilna ekipa prvenstva, ko so zadeli Gostan, Mura in Žnidarič. Slednji je zadel še v drugem polčasu. Za prvovrstno presenečenje pa so poskrbeli igralci Turnišča, ki so na domačem terenu premagali Rakičan. Prvi so vodstvo prišli gostje po zadetku Sečka, le minuto kasneje so domačini že izenačili. V drugem polčasu so domačini po zadetku Bunderle ter Korena vodstvo povišali. 5 minut kasneje so na to gostje ponovno izid iznižali, a jim je za izenačenje zmanjkalo moči. Velik pomurski derbi pred 500 gledalci je bil v znamenju precejšnjega dolgčasa na zelenici in burnega dogajanja na tribunah, kjer so svoj pečat dali glasni navijaški skupini Black Gringos in Gorgone. Edini zadetek na srečanju so gledalci videli šele v 91. minuti, ko je po podaji Bedoja žogo v mrežo pospravil madžarski napadalec Pentek. Jutri bo dopoldne zmerno do pretežno oblačno, ponekod bodo možne tudi manjše krajevne padavine, več v ramenu pa v nadaljevanju. Danes smo imeli sončen dan s prijetnimi temperaturami, ki so se povzpele tudi do 23 stopinj Celzija. Opoldne ste v Krinskem parku Goričko in Murski Soboti namerili 16 stopinj, v Lendavi in Radencih pa stopinjo več. Jutri bo na Primorskem delno jasno, pihala bo šibka burja. Drugod bo dopoldne zmerno do pretežno oblačno, ponekod bodo možne manjše krajevne padavine. Popoldne se bo delno zjasnilo. Najnižje jutranje temperature v vzhodni Sloveniji bodo v Murski Soboti in Mariboru 6 stopinj Celzija, najviše dnevne pa okrog 17 stopinj Celzija. V sredo in četrtek bo sončno in čez dan zelo toplo. Temperature v naših krajih se bodo gibale med 4 in 9 stopinjami dopoldne, najviše popoldanske pa se bodo povzpele tudi vse tja do 26 stopinj Celzija. Toliko smo pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Za več informacij obiščite našo spletno stran www.tvideja.si. V naši družbi pa bodite tudi jutri. Lep preostanek dneva še naprej in nasvidenje.